pomorskem dnevniku. Teden ljubiteljske kulture tudi v termah 3000. Prihaja več kot 350 tujih vojakov. Pomagajte popestriti Soboški park. Ko ljudem prekipi zaradi luknjaste ceste. Vreme jutri bo delno jasno. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni v Pomurskem dnevniku. Tretji teden v maju bo teden ljubiteljske kulture v Sloveniji in zamejstvu zaživel že tretjič zapored. Tudi letos Javni sklad za kulturne dejavnosti in Zveza kulturnih društev Slovenije vabita lokalne skupnosti, kulturna društva, etnične skupine, posameznike ter izobraževalne in kulturne ustanove, da se mu pridružijo s svojimi programi. Teden ljubiteljske kulture je namenjen osveščanju javnosti o razširjenosti, kakovosti in pozitivnih vplivih ljubiteljske kulture na sodobno družbo. Letos je osrednja tema zborovsko petje, ki je najbolj razširjena prostočasna dejavnost pri nas. Vsako leto teden ljubiteljske kulture ima neko določeno temo. Ne? Prvo leto je to bilo saditve avtohtonih sadnih dreves, potem lani je bilo posvečeno mladim kulturnim ustvarjalcem ter njihovim prispevkom v slovenski kulturi. Letos pa smo se zbrali temo zborovsko petje, ki je pa tudi najbolj razširjena ljubiteljska dejavnost v Sloveniji. Tedno ljubiteljske kulture se vsako leto pridruži več društev, ustanov in posameznikov. Lani se je samo v tem tednu po vsej Sloveniji zvrstilo več kot 1000 kulturnih dogodkov, kar pomeni, da projekt dosega svoj namen, ki je spodbuditi ustvarjalce, da se predstavijo in tako pokažejo, koliko posameznikov se pri nas v prostem času ukvarja s kulturo. Pridružila se jim bo tudi ljubiteljska gledališka skupina Zgrebaši. Tukaj ob tednu te ljubiteljske kulture se bomo pa predstavili z veselo igro Pacijent, ki je bila lansko leto nagrajena na festivalu skečev pri Frigani Zgrebaš. Sama predstavitev tujcem, pa tudi gostom v Termah 3000, pa nam tudi pomeni mogoče nove izzive, nove možnosti za nove nastope. Načeloma pa pravim, vse, kar delamo, delamo ljubiteljsko in to je z veseljem. V tednu ljubiteljske kulture bodo potekale tudi dodatne akcije pod skupnim imenom Naj se vidi. Gre za nagradne natečaje, odprte ateljeje in projekt Stopite na svetlo. Potekale pa bodo tudi javne vaje kulturnih društev in skupin Kultura med ljudmi v Termah 3000. V Termah 3000 zasledujemo dva cilja. Prvi cilj je, da našim gostom, ki prihajajo od vse povsod, od blizu in daleč iz Slovenije in tujih držav, ponudimo delček tega našega kulturnega utripa. Večina gostov namreč k nam pride zato, da bi spoznala tudi deželo, ljudi, kulinariko in pa kulturo. In to je idealna priložnost, da jim približamo to kulturo. Danes smo slišali, da bo v bližnji okolici več kot 100 dogodkov in naš moto je, da na čim več teh dogodkov usmerimo tudi naše goste. V Sava Turizmu smo se tudi odločili, da ta projekt podpremo tudi z atraktivnimi nagradami. Prispevali smo dva vikend paketa, enega v zdravilišču Radenci, drugega v Termah 3000 za tiste ljubiteljske umetnike, ki bodo prispevali najboljšo sliko in pa najboljšo poetično delo. Glasovali bodo pa ljudje za to po spletu. Teden ljubiteljske kulture je izjemnega pomena ne le za regijo, ampak za vso Slovenijo. Tukaj bi rače povedal, da ljubiteljska kulturna dejavnost v Sloveniji združuje več kot 107 tisoč posameznikov skupaj in ustvari preko 25 tisoč kulturnih preditev na letni ravni, katerih obišče približno 4 milijona obiskovalcev na teh 25 tisočih prireditvah. Brez tedna ljubiteljske kulture bi tako večji del Slovenije živel v kulturni gluhoti. Od kulture pa k vojski. Med 6. in 11. junijem bo v Sloveniji peto leto zapored potekala mednarodna vojaška vaja Jadranski udar 2016, na kateri bo slovenska vojska v sodelovanju z zavezniškimi državami in ob podpori vojaškega letalstva izvedla usposabljanje usmerjevalcev združenega ognja. Na letošnji vaji Jadranski udar, ki jo bo organiziralo in vodilo poveljstvo 15. polka vojaškega letalstva iz vojaškega letališča Cerklje ob Krki,
se bodo usposabljali že certificirani usmerjevalci Združenega ognja, posadke strelnih platform, poveljniki čet ter načrtovalci Združenega ognja. Na vaji se pričakuje okoli 600 udeležencev, od tega okoli 350 pripadnikov oboroženih sil, med drugim iz Avstrije, Belgije, Črne gore, Francije, Romunije, Slovaške, Španije, Združenih držav Amerike ter Makedonije kot opazovalke. Usposabljanje usmerjevalcev Združenega ognja bo potekalo na 6 različnih lokacijah po Sloveniji, in sicer na osrednjem vadišču Slovenske vojske Postojna, kjer bodo zračna plovila, tanki, minometi in topovi zagotavljali ognjeno podporo, ter na območju Soriške planine, občine Sevnica, občine Črnomelj, Gotenice pri Kočevju in na letališču Murska Sobota, kjer bodo zračna plovila letalsko podporo samo simulirala. 12. maj je mednarodni dan medicinskih sester, katerega moto letošnje leto postavlja medicinske sestre v prve vrste zdravstvenega sistema. Medicinske sestre so namreč gonilna sila sprememb v zdravstvenih zavodih. Medicinske sestre so poleg svojega poslanstva opravljene zdravstvene nege in oskrbe tako v zdravstvenih kot socialnih zavodih in zdraviliščih v prvih vrstah uvajanja sprememb. K uresničevanju znižanja smrtnosti otrok, boljšemu zdravju mater, lahko veliko prispevajo tudi babice, ki so svoj mednarodni dan praznovale 5. maja. Njihov moto je ženske in novorojenčki srce babištva. Dobitnica zlatega znaka Društva medicinskih sester, babic in zdravstvenih tehnikov Pomurja je Ema Mesarič, zaposlena na Nacionalnem inštitutu za javno zdravje v Murski Soboti. Sooblikovala je politiko zdravja in skupno s predstavniki lokalne oblasti ustanavljala lokalne akcijske skupine za zdravje. Uresničevala je cilje, ki si jih je zastavila, in sicer povečati zmožnosti skupnosti, zmanjšati medgeneracijske neenakosti v zdravju s pomočjo krepitja zdravja, dvig informiranosti in opolnomočenje posameznih ciljnih skupin prebivalstva za varno in čisto ter zdravo naravno okolje. Na lokalni ravni bo Društvo medicinskih sester, babic in zdravstvenih tehnikov Pomurja obeležilo mednarodni dan medicinskih sester 20. maja v hotelu Vivat v Moravskih Toplicah. Na slovesnosti bo podelitev priznanj, in sicer 5 srebrnih znakov in 2 priznanji. Naslednji teden bo v Soboškem Miku izrazito kreativno. Pomagate pa lahko vsem in z nekaj domišljije in kreativne žilice popestrite Soboški park. V torek in sredo bo na Grajskem dvorišču od 14. do 18. ure potekala kreativna delavnica od bučke do lučke, na kateri bodo za namen oživitve Trubarjevega drevoreda reciklirali odslužene plastične bučke, ki jih je podarila pivovarna Bevok, ter jih predelali v lučke. Na kreativno druženje Mikovci vabijo predvsem mlade prostovoljce, ki si želijo skupaj ustvarjati bučke za popestritev drevoreda v času soboških dni. Hkrati pa v Miku poteka tudi akcija zbiranja ležalnikov. Če na podstrešju ali v kleti najdete star ležalnik, ga bodo v Miku več kot veseli. Ležalnike bodo obnovili ter jih namestili v Soboškem parku. V Miku vse zainteresirane vabijo k soustvarjanju sproščujočega, mirnega, privlačnega in svojevrstnega prostora za uživanje v mestu Murska Sobota. Pa še k novici, ki ni iz Pomurja, a se bo marsikdo našel v njej. Govorimo namreč o luknjastih cestah. V Dravgradu so na slabo cesto pod gradom opozorili z nedvoumnim napisom in podobami moškega spolnega organa. To pa ni bilo prvič, da so Dravgrajčani svoje nezadovoljstvo izrazili na tak način. Grafiti in napis, ki izražajo nezadovoljstvo nad stanjem na cesti, so se pojavili pred kakšnimi 3 tedni. Kdo jih je narisal, pa domačini ne vedo, kar pa ne pomeni, da o podobah na asfaltu ne bi imeli svojega mnenja. Ja, resnica je, a ne? Resnica je, da je Dravograd kurca. In na podoben način so se Dravograjčani v preteklosti že izražali. To se že večkrat po občini pojavlja. Pa ja, ja, pa tule se se pojavlja. Pa kurc, velik. Tako da so se že ti simboli prej pojavljali. Zvoda so se, ja. Zanimivo. Da se nekaj dogaja.
Na občini Dravograd seveda tega mnenja ne delijo, čeprav tema na obraz županje nariše zadržan nasmeh. Načrtujejo, da bodo z obnovitvenimi deli pričeli še letos ali v prvi polovici prihodnjega leta. Osebno menim, da je to stvar kulture posameznika. Meni to ni najboljši način, sama kaj takega ne bi počela, vendar pač vsak se na nek način pač izraža. V Dravogradu sicer skrbijo za 330 km občinskih cest, vsako leto pa za vzdrževanje in gradnjo porabijo 1,5 milijona evrov. Županja poleg ceste načrtuje tudi nov vodovod in kanalizacijo, denarja za vse to pa zadnja leta ni bilo. Novinarka Sobota Info.com pa se je na 30 let od največje jedrske nesreče v zgodovini človeštva odpravila na prizorišče katastrofe v Černobil. Reportažo Pomurke s fotografijami, ki jih morate videti, lahko zasledite na sobotainfo.com. Sledijo kratke novice. Vreme ne prinaša nič poletnega, delno jasno bo še naprej z občasnim dežjem. Poglejmo torej vremensko napoved. Danes smo imeli večinoma oblačen dan s temperaturami okrog 20 stopinj Celzija. Opoldne ste v Ukrajinskem parku Goričko namerili 13 stopinj, v Murski Soboti in Radencih 17 ter v Lendavi 20. Jutri bo zjutraj in dopoldne še oblačno s padavinami, deloma nevihtami. Možni bodo tudi močnejši krajevni nalivi. Popoldne se bo delno zjasnilo, nastale bodo še posamezne plohe ali nevihte. Zapihal bo jugozahodni veter. Najnižje jutranje temperature v vzhodni Sloveniji se bodo v Murski Soboti in Mariboru gibale okrog 14 stopinj nad ničlo, dnevne pa se bodo povzpele do 19 stopinj Celzija. V petek in v soboto bo spremenljivo do pretežno oblačno. Občasno bo deževalo, pogosteje v zahodnih krajih. Možno bo tudi kakšna nevihta. Pihal bo jugozahodni veter. Temperature v naših krajih se bodo v naslednjih dneh dopoldan gibale med 9 in 12, popoldan pa od 16 do 21. Toliko smo vam, spoštovane gledalke in gledalci, pripravili v današnji oddaji Pomurskega dnevnika. Vse zamujene vsebine pa tudi na naši prenovljeni spletni strani tvideja.si. Lep večer, še naprej.